zabavala v tudi šoli. Še tako je mirno postavo. Mirno postavo. A, pa se šli pa gori. Pa sem, tak, ja vem, da pa ni bilo nazar. No, ok, pa prešel sem mu, pa tudi njemu rekli, da sem dobro. Tako bi se je vitar u njemu, ču se uzeti se mu dalo da mi je policih. Mama moja, mama moja. Sam rekla, Sandi, uzdruž, imamo jedno društvo. Ko sem pa kršnja, on je pa še tam časa z ručkom maku za mano z okna. Dobro, eskaj pa.